stvar, tole, v enem uspeli bi je Atman. Ona se drži nekih zakonov kot pijanec plota. Na takih mestih, odgovornih, mora pa človek imeti čut za moralno razsojanje. Zdaj, skozi psihoanalizo se pa ve, da ženske nimajo čuta za moralno razsojanje razvitega na tak način, kot imajo to moški. Vse je res, da ne vsi. Ampak stroka opere možgane svojim strokovnim delavcem oziroma tem direktorjem, ne, stroka je kontaminirana z neko ideologijo, feminizmom, ne, in potem dobimo neko obugljivo deklico, tam neko, rekel, blondinko, ki take neumnosti govori, jaz če bil njen mož, rekel, zdaj boš pa ti dala odpoved, in, ali pa doseš to, da ta dva dečka prideta detko in babic. To bi bilo moralno pravo. Če bi bil jaz direktor tega Velenjskega centra za socialno delo, lastno ročno, da pa ta dva otroka izročim detko in babici, pa drug dan zgubim službo. Pa jaz bi naredil nekaj, kar je moralno prav. In te ženske so infiltrirane vse te centre za socialno delo kot direktorce, pa strokovne sodelavce, to jih je 95%, one nimajo čuta za moralno razsojanje. Mi bi mogli kvote imeti. Polovica socialnih delavcev bi mogli moških biti, ker te babe se zgubljajo, ne čutijo, ne čutijo, kaj imajo v dani frustracijski situaciji narediti. Tako da jaz svetujem, naj se tam najprej strezni stroka, potem pa treba neke normalne moške dati kot neke supervizorje v te centre za socialno delo.